Prvič so me ustavili policaji, bil sem prepričan, da ne bo nič. Se mi najbrž malo všeč. Sem pa ustrajen jaz za tele zadeve, če bi bil pri ženskah tako ustrajen. Dobro jutro. Spal sem kar v redu, glede na to, da je bilo kar mrzlo, ampak je bila tiste odeje, ki so mi jih dali, so bile kar tople, tako da, ko sem se noter pod kovter, pod vse tiste odeje noter stisnil, je kar nikako bilo. Je pa zjutraj zdaj noter bilo mrzlo, tako da se niti vole nisem imel pobrit, ko se imam na men, se bom zdaj po zajtrku. Lejte, drugač, ima pa majster tudi lepo teraso. Zdaj, tle so mi pogrnil, da bi jaz tukaj jedel zajtrk, ampak se bom zmenil, da bom dol v restauraciji, v tistem placu, ki ste ga včeraj videli, ker tole je čist preveč mrzlo. Lejte, drugač pa zanimiva vasica, zanimiva pokrajina, tako da se veselim današnjega raziskovanja. Imam ene dve točke, zanimive za pogledat. Kaj bom pa še najdel sam od sebe, to se zmeram najde. Nisem pa prepričan, jaz sem mogoče tukaj že enkrat bil pred enem 12, 13 letem. Zdaj pa da vidimo, alejte, dekorirano ima to majster, lepo, aha. Zdaj so pa že odprli mi tle, evo mi štima. Zajtrk je videti super. Lejte, tole je najbolj pomembno, da se bom segro. Vse, če bi bil ful vročem spal, ne, potem bi mi celo pasalo mogoče gor. Zdaj sem pa čist premražen, mislim čist premražen, tako, zdaj ena savna bi mi pasala. No, drugače pa prele sem nehal snemati, zato ker je bila ženska. Zdaj, glede na to, da so muslimani, ne veš, aj to odgovarja ali ne odgovarja. Simpatična punca, hčerka, je to drugač. Pa glede, sem prvi dan, nisem hotel preveč težiti s to kamero. Neč, zdaj grem jaz pa tole pojest. Fino bi bilo, če bi še kakšen jajc prinesla. A se nekaj še prinaša. Evo, me je gospodična še jajček prinesla, kada bi me zastopila. Mislim, jajc neki kot neki sataraš. Dober bo tole. Zdaj sem se dobro uro pogovarjal s to domačo punco. Pogovarjala so se tako, da sva si pisala po telefonu, pač na Google prevajalniku. Zdaj, če se še kaj razumem v te stvari, bi rekel, da se mi najbrž malo všeč. To sem sklepal po vprašanjih, ki mi jih je zastavljala. Pa tudi malo po obnašanju vidiš, no potem so pa tukaj še prišli ena Maročanka, ki je bila s Francozom, imela za fanta in se je skozi nekaj smejala, tako da mi je vse na to zgledalo, no. Sicer tisti, ki me poznate, veste, da se nisem še nikoli z nobeno žensko nič zaplel na potovanjih, ker se bojim kakršnih koli zapletov. Še doma se jih bojim, kaj pa šele v tujini. No, mogoče se mi pa vse samo zdi, sej. Moški hitro mislimo, da smo kjeri všeč, pa se pa izkaže, da ni. Neč, zdaj moram pa pohiteti, ker imam zanimiv dan pred sabo, pa mi že mečken me čas prganja. Wow, tole je pa zanimivo. In kele gor, ki vidite tisto stavbo, ki cesta pele, tako da to bom šel zdaj pogledati. Drugač pa zanimiva ta soteska. Zelo. Res je dober. Kaj je pa tole dobra razgledna točka. No, tlele, če bi pol, bi kar globok pol. Lejte. To je ta dolina reke Dades. No, pa to še ni vse. Lejte, kako gre cesta.
To sem ravno kar šel, je ta moja dačija komaj zmogla. No, lejte, tale hotel tukaj zanimiv. Pa tudi, lejte, sama pokrajina. Meni je ful fantastično. Le moram počakati, da grejo kozice čez cesto. Lejte, kako so luškane. Poglejte, kaj je tukaj hud kanjon. Sem dal kamero ven, pa se bom čez zapelal. Čudovita pokrajina se še kar nadaljuje. Zdaj sem sicer obrnil že, zato ker imam namen danes iti eno goro pogledati. Pa imam uro pa pol vožnje do nje. Lejte, tle je ta soteska čisto oska. Zdaj ne vem, a se upam je do tele dol. Če mi bo to kje zdrsnilo. Bi kar globok dol pol. Tako da moram biti malo previden. Previdnost je mati modrosti, pravijo. Ja, evo, lejte. Pa mi je uspelo in splačalo se je. Ja, lejte, tukaj dole reka teče in gre tukaj noter čist v osko sotesko. Tukaj le sem se že včeraj vozil. Samo lejte, kako je vse skupaj veliko lepše, ko sije sonce. Prvič so me ustavili policaji. Bil sem prepričan, da ne bo nič. Pa mi je pa človek razložil, da sem stop znak prevozil. Ne vem, a sem ga ali ga nisem. In kazen 50 evrov. To je po mojem ful velik za te razmere. No, jaz pa sem se pol zgovarjal, da nisem videl pa un, pa tret, pa četrt, ne. Pol je pa rekel, če bom plačal, jaz sem rekel, če treba, bom, ne. No in pol s tem papirjem gre. In pol pa nazaj pride. Je pa rekel, da nekako, da ne bom, da mi dal pozorilo, če sem ga prav razumel. Pa še čokolado mi je prinesel. Pa zaželil lepo potev v Maroko. Mal nenavaden način, ampak dobro se je rešilo. Zakaj bi dal brez veze 50 evrov? Ovce so mi malo zaprle pot. Tlele jih ima eden res ogromno. Lejte jih. Pa še na drugi stran so. Vozim se po ful lepi panoramski cesti. Grem na neko goro. Če bom prišel, bom videl. Lejte, pokrajina drugačna, kot prej, lepa, meni zanimiva. Je pa sonce zelo močno, tako da v avtu mi je kar mrzlo. Ker sem pa ven, ne, v avtu mi je ful uroče. Tle, ker sem pa ven stopil, je pa ful mraz. Po nekih čudnih cestah me voz navigacija, ampak v bistvu sem prišel po to goro, sicer vrh boh ve, kje je zadej. Zdaj tle mi kaže, da še približno kilometr se bom lahko pelal, pa bom pa mečken šel planinart. Seveda do vrha ne bom prišel, to je 2700 metrov visoka gora, pa že gor vidite, tamle je že sneg mal, tako da pretiraval ne bom. Mečkam, da se tudi sprehodem. Do tukaj je šlo z avtom, dle ne gre. Sem po to goro, na katero sem se namenil iti. Evo, tle sem avto parkiral. To je tale gora. Je v bistvu čist bliz, ampak je pa ful višinske razlike. Zdaj, šel bom gor, ne do vrha. Mislim, sigurno nam šel do vrha, ker ne bom pretiraval. Še signala ni. Če bi me mogli iskati, me še najdel ne bi. Tudi ne morem nobenega za pomoč poklicati. Pa tudi nisem niti primerno obut. Evo,
v Mizumocu, patih sem, Mirelke sem žal doma pustil, ker ni bilo placa, da bi jih dal noter, pa tudi nasplošno sem čist preveč poletno prišel, jaz sem le v Maroko, v bistvu mogel zimsko, jaz sem pa poletno, tako da imam sem dva puloverja, kratke hlače imam pa trojne. Veste, kaj sem ugotovil? Da je tule bolj delačko, ker je zgledalo do spodaj. Hodim ene dobre pure, pa nisem skoraj še nikamor prišel. Želja videti, kako je gor, pa kaj svit na ono stran, je prevelika, da ne bi šel. Tako da vedete, sem že skoraj gor. Kljub temu, da sem slabo bud, se pravi, mi zumo copatak sem, vem, da so te zgražali, ampak nimam drugega. Ne bo te pa verjeli, da je ful dobro teh mi zumo copatak gorjet, tako po skalah, ki plezaš. Ful je, mislim, grem ka gam zgor, ne bo te verjeli. Zdaj, tukaj je samo vprašanje, a grem tlele po temle žlebo noter, ali bi šel tlele noter še en pa širši žleb. Verjetem, da bom šel tlele na desni strani, ki je lepš. Sem pa ustrajen jaz za tele zadeve. Če bi bil pri ženskak tako ustrajen, bil verjeten že trikrat poročen, ne pa, da sem samski. Glej, da tam, ki je trdo, gre tako fino, da vam ne morem povedati. Pa tudi zato, ker sem na rakovajih, ne, slabšo bud, sem tudi veliko bolj pazljiv, tako da res nima kaj biti. No pa še tu ne v zagovoru povem, da je signal prišel, tako če bi si kakšno gležen zvil, lahko se pomoč pokličem. Aj, prej dol sem rekel, da je sneg gor, lejte pa ni sneg. Nekaj belga je, pa sem jaz mislil, da je zasneženo. Drugač pa, lejte to razgled. Mislim, da to je fantazija in gor se bom za ne 10 minut vso pa dol gledal, ker več pa nimam cajta. Dober razgled, a ne? Ne vem zdaj, a bi šel naprej ali ne? Lejte, takole videti. Po eni strani nimam časa. Mal se mi tudi ne da. Mal me je strah, mal pa strah me je zato, da bi ne cajta zmanjkalo. Ne vem, veste, kaj bom narekel. Grem še 50 metrov gor pa da vidim, kje sem, pa sem podločil. Sicer pa, lejte, ali potakem, jaz ful rad hodim. Lejte, se imaš tu skus stopničke gor, lejte, pa hiter. Višino premaguješ. Mogoče pa res neumno, da ne grem. Srmečkem bolj me skrbi. Zadol. Zdaj malo gledam, da nam na mokro stopu. Da nimam mokre superkice. Zdaj pa vidite, kako gre to fino. Lejte in gor lepo skus. Stopničke. Zdaj sem se pa dokončno odločil, da ne grem več naprej. Če hočem počas pride dol, kar pomeni tudi varno, moram iti, že tako bom najbrž v mraku prišel, pa zmerem boljšem malo rezerve, tako da grem, pa tudi mrzlo ratuje, po mojem sem krepko na 2000 metrov, vrh ima 2700, se to zadej, ki ste prej videli, to najbrž ni vrh, ne, se veste, takole vidiš, pol je pod zad še ful, tako da jaz grem kar dol, vsem je bil lep dan, zanimivo je bilo tole doživite. Tako da zdaj dol pa tudi nam nacnemo, grem lepo, da bo čim bolj varno. Iti dol je veliko bolj nevarno, kot gor. Tako da če imam strah, ga imam zdaj za dol, za gor ga nisem imel. Se vidimo spodaj. Srečno prispel, evo moja gora. Fin izlet je bil, užival sem. Je pa najbolj prav, da nisem šel čist do gor. Tudi to, ki bi gor prišel, ne bi bil čist vrh po mojem.
Je pa ni še mrak, imam pa občutek, da se bo v najkasneje, pa res najkasneje 20 minutah naredil. Ker tu se kar na hitro naredi, pa ohladilo se tudi že ful, tako neč nisem narobe naredil, je pa vsem super bilo. Neč, zdaj pa lepo uro pa pol vožne do hotela, tam me čaka pred videom, da dobra večerja, spat, no, zmontirati še video, uploadati ga celo noč, pa tako naprej. Zdaj, tukaj je veliko bolj lepo bilo, kakor je mogoče v videu videti, sem pa na Instagramu objavljal slike, tako da pejte na moj Instagram Tomaž Gorec, pa si slike pogledajte. Dve so res ful dobre. Super, so mi pripravili za jest. Juhica, pa zelenjavni tanžin, tako da bo super. Pa fino je, da sem tukaj čist pri ognu, tako da drugač pa vrhunski dan je za mano, super res, ful dober, jutr pa sicer dolga pot, ampak bo spet ena taka panoramska vožna, kjer bo veliko zanimivih stvari.